Ma. Kde to ký? A vidíš? Hej, diplomáti. Hej. Povej, Maxi, či jsi vedno nasvetala? Vy ste pa zbleda. Kako se pa kaj gužvate? In danes vam bomo pokazali, kam mi hodimo, ko je gužva. In kako je to v bistvu stokrat boljš, kot krok jezera. Hočeš se zmeniva, pa greš kljale ven? Pa greš po telih štenkah sam. Ha? Eni bojo malčvalj, eni bomo pa ta cajt izkoristili, da vam pokažem enega mojih najljubših razgledov. Aj, dober, ha? Greva dalje? Evo, tole je bila dobra gora, eden izmed kuclov nad Bledom, kjer ni žive duše. Tako, enega smo delali, gremo dalje. Koliko imaš še štrama? Greva že naprej? A greva še malo? Greva še malo. Prišla sva dol iz Dobre gore. Res vreden kucel, morate ga obiskati. Zdaj sva pa spet na isti nadmorski višini, kot sva prej štartala. In se spenjava na naš domač kucel za bajta. Popravic, jaz kaj vsakem kuclu rečem, da je za bajta. Ampak tale je eden boljših. Bi šel kar tjale gor. Ampak danes bo tudi tole v redu. Mi da bi se zdaj po vseh pravilih tle gor smirila. Ampak, ker smo se odločili, da vam pokaževa lepe razglede, bova nadaljevala tukaj v smer fitness naprav. Potem jih malo videli za koga. Leten razgled z Rikljevega vrha, ki ni čist na vrh straže, ampak je izjemno miren in lep konček straže, tako da greh bi bil, da vam ga ne bi pokazala. Tole vam moram pokazati. BRT. Blejski razgledni trail je ena zelo lepo označena pot oziroma trasa, ki so jo zabeležili takole na telih totemih, pa tudi na spletni strani, lokalni tekaški zanesenjaki. Dajte si pogledati in boste dobili idejo, pa magar napadete en ali pa dva kucla z tega trejla. Čuteš li pa cel krog? Pa pa garant kremšnika ali pa dve. Nama je uspel še ta drug vrh. Mi pa imamo še en spot za pokazati.